Zdravo! Danes imam za vas odlično novico. Tudi mi dva z Majo se pridružujeva Šparovemu gibanju Zavrzimo slabe navade oziroma Porabimo hrano do konca. Zakaj v Sloveniji in po svetu vsako leto zavržemo toliko hrane? Razlogov je več, vendar sta poglavitna pomankanje idej in časa. Na zalogi imam kar nekaj trikov, kako porabiti hrano do konca in danes bom z veseljem z vami delil, kako porabiti zelo popularno sadje v Sloveniji, jabolko. Jabolka položimo na pekač in jih postavimo v ogreto pečico na 180 stopinj za 1 uro. Pomočjo paličnega mešalnika meso pretlačimo v čežano. Olupke in sredico pretlačimo v gladko zmes. Zmes namažemo po pekaču in pečemo 40 minut pri 100 stopinj. Tudi vi lahko zavržete slabe navade. Več o samem projektu lahko najdete na spletni strani zavrzimoslabenavade.si ali pa z nami delite kakšen svoj trik z uporabo hashtaga Zavrzimo slabe navade.